Oči plenička. Hej, zmrda, a mi lahko tole primeš? Ti boš prebarval hiše na levi strani vasi, ti pa na desni. Hej, kam pa gresta? Nisem še končal. O, dete. Ne, smrknil si. Zmrda, a si ti na vrsti, da preveš dete? Jaz ne maram kladiv. O, potem pa potrebujemo prostovoljca. Niti enega prostovoljca. Prav, Zviti, ti si na vrsti. Ampak že včeraj sem ga previl. Zakaj ne smrketa? In pa, a ni previjanje otrok stvar za punce? Seveda, kaj pa če tebi zamenjam plenico? Zdaj pa na delo. Prepuščam ga tebi. Nihče noče previti deteta? Počakaj malo. Dobil sem smrkastično idejo. Zviti, upam, da je res nujno. Ja, ne smrkni zvonca, če ni res pomembno, a ne? O, to je pomembno, boste videli. Zdaj, ko ste vsi tukaj, naj vam predstavim očija pleničko. Nikar se ne bojte, oči plenička je neškodljiv. Izdelal sem ga, da bo skrbel za dete. Ne, dete. Saj ni važno. Zdaj mu lahko zamenjaš pleničko. Oči plenička je neverjeten. Smrktakularen. Jaz ne maram izumov. Mi lahko preobuje nogavice. Ali zna pomiti posodo? A zna masirati noge? Zaradi mojega izuma nam ne bo treba paziti na dete ali ga previjati. Nikoli več. Sprehajam s dete. Živjo, dete. Zdravljim, dete. Dobro vama gre. O, živjo, dete. Umakni se, levo bo. In prelita princeska se je skrila v star stop, da bi obvarovala... Odličen izum, Zviti. Kdaj je res treba smrkniti nove ideje? Ne. Jaz pleskam hiše na levi, ti pleskaš hiše na desni. A ta smrk je rekel drugače. Ti na desni, jaz na levi. Nevarnost. Oči plenička, a si v redu? Dete v nevarnosti. Dle
Budite v nevarnosti, umaknite se. Izgleda, da je doživel kratek stik. Zaščititi moramo dete. Ščitim detla. Kako lepa gobica, Azrael. Popolna bo za moj čisto nov napoj proti smrti. Leto v nevarnosti, ščitim dreto, ščitim dreto. Azrael, ujemi tega smrtca. Umakni se levo, prosim. No, če delimo hipotenuzo razmika med stopinjami očja pleničke in njihovo globino in pomnožimo s tem, kar je dete pojedel za zajtrk... Ej, smrk, niže glavca. Ja... Se premikata s hitrostjo 4,45 km na uro. Tega si vse ti kriv zviti. Če bi že na začetku zamenjal pleničko detetu, zdaj ne bi bili v težavah. Jaz ne maram, ko je dete v težavah. No, ti bi ga tudi lahko previl. Ampak ne, gospod Zmrda je imel na prstu bubika. Hej, zdaj ni čas za prepiranje. Za sebe se smrkaj, bistri, tudi ti ga nisi previl. Nisem bil na vrsti. Verjetnost, da najdemo dete med prepirom, je skoraj enaka nič. Če vzamemo to v obzir, predlagam, da nadaljujemo z iskanjem. Pojdimo nazaj do sledi in ugotovimo, kam peljejo. Proti stolpu na hribu! Previdno, lahko je nevarno. V zaklon! Zviti, zakaj v imenu smrka si mu dal ognjene krogle? Kaj pa vem, zdelo se mi je kul. Nikoli nam ne bo uspelo priti do stolpa, brez da smo pečeni. Hej, kje je Vicko? Oči plenička, ne streljaj! Presenečenje imam zate. Darilo, samo zate. Ta presneta škatla bo končno enkrat prišla prav. Darilo. Darilo zame? Nasedel sem mu. Moraš priznati, da je bilo precej smešno, kaj ne? Ali ne obstaja še kak način, da ga izključimo? Seveda. Na hrbtu ima gumb za vklop izklop. A ne moremo se dovolj približati, da ga izklopimo? Mi res ne moremo blizu, ampak nekdo je že tam. Dete, smrkni ti moraš gumb. Dete, pritisni gumb. Kakšna škoda. Izgleda, da je pokvarjen. Zadnja stvar, ki jo zdaj potrebujemo. Od smrka! Jaz ne maram cvilečih vrat. Prepameten sem, da me spečejo pod klobaso. To bi bila velika izguba za svet. Ne skrbi, končal boš v enem od mojih napojev. Peče! Glavca, pazi! O, še više pleza. Poglejte, to je Zmrda. Ha!
Smrda? A sta v redu? Saj nista poškodovana, kaj ne? Pogrešali smo te, dete. O, kako je srčkan. Ti si na vrsti za previjanje. Glavca je. Glede na moje izračune, mislim, da si ti na vrsti zviti, kaj ne? No, glede na moje izračune, pa bi bil že zdavnaj previt, če ne bi toliko...